Veš kaj, če sem že mogel sedeti 13 ur na letalo, ne, kaj lažim, 15 ur, sem letel prek Pariza, ker je imel avion zamudo, pa sem mi mogli zrihta drug let, pa sem rekel, da grem še en krog po deželici. Vreme je okej, okay, avto po mojem tudi, zajtrk je bil pričakovano obupen, nič, gremo. Ko sem izbral avto? Ja, mogo je biti tak, ki ga pri nas ni. Dobro, petke so, ne? Ampak noben ima M550i. Zakaj ne? Zato, ker ga pri nas sploh ne moreš kupiti, je samo dizelski M550D. In drugič, mogo je imeti več kot 400 konjev. Tale jih ima k sreči 463. Motor je 4,4-litrski turbo V8, ima 4-kolesni pogon in 8-stopenski športni samodejni menjalnik. Zadaj še dodatna črka M. Zakaj? Zato, ker imam prilagodljivo M zmetenje in M športne bremze. Res se dobro pelje. Američani mu pravijo kar The Ultimate Driving Machine. Mater so dobre ceste. Tole je nacionalni park Joshua Tree. Vedno, ko imamo na testu V8, se pravi glih dvakrat na leto, se držim za glavo vsakič, ko ga grem tankat in razumem, da ga že zato noben pri nas nima, če že zaradi zavarovanja ne. Na to bi me pa družba izločila, če ne bi imel V8. Sem šel prej tam tankat, poln kesel, ene 50 evrov, tako da lahko zdaj uživam na teh norih cestah in ob simfoniji osmih valjev. No in zakaj sem spoh tu? Poglejte ga, Joshua Tree. Se ne vem, kako bi to prevedel. Drevo Joshua. Mal hit sem se čuje, ampak je pa zelo lep. Lega, lega, lega. No tole ni Joshua Tree, ker bode. Je pa kaktus. Au! Lej spoh ga moram manj spraviti. Evo ga lepotca, no ta pa ne pika. No, recimo, da ne pika. Vse sem se prej malo hecal. To je drevo življenja in v tem neizprostnem okolju se mora kar matra, da preživi. Poleg lepih dreves pa sem videl še lepe skale, spok tiste v obliki lobanje so bile nore in vse to je posledica tektonike in vulkanov dolgo nazaj, ker ta del sveta leži ob prelomnici Svetega Andreja. Smo jo celo videli z ene gore v parku. Verim tudi, da so Američani začeli s pridom izkoriščati naravne vire. Veter v Kaliforniji, sonce v Nevadi in evo, točno tja grem zdaj, v mesto greha. Prijemo sobo sta pomeni dve stvari. Da je hladilnik poln in da je postelja udobna. Sem kar zmatram od celega dneva dela, čeprav vožnja lepa udobna. Na vse, razgled je še kar ok, se mi ne da dol, pa kar od tule gledam predstavo Belačija. A, lej, dalje bo še stolp najbogatejše Slovenke. E, nič, zdaj bo treba spat. Nov dan, nove zmage. Boljše posle pa že dolgo ne. Danes me čaka Dolina smrti. Sem prej moram še poklicati, da mi avto popolajo. Good morning. I mean, good day. This is room 514. I'd like my car to be delivered. Great, thanks. Danes je bil zajtrk malo bolj zdrav kot običajno, ker sem si na mesto kruha pri burgerju omislil solato. Tam pa vidim enega BMW-a, ki vozi sam, ampak je beden, ker je 540i. Vegas je res nekaj posebnega, zato ker lahko hkrati vidiš nore stvari in obupne, se mi zdi, da še nikoli življenja nisem toliko baračev videl na enem mestu.
Zdaj se peljem naprej proti severozahodu in razmišljam. Včeraj nisem nič zadel, tak da razmišljam po slovensko. Tak M550i tu stane $87,000 brez davka in z veliko preme. To je €77,000, pa je v bistvu na lestvici samo malo pod M5. Ja, mogoče še nisem povedal, ampak tale dostop pospešil 3,9 sekunde. M5 ima ob isti prostornini motorja samo 138 konjev več, ampak tu se vsi držimo omejitev, zato ker nočem več, da se ponovi zgodba od preteklič, ko so me ustavili policaji, čeprav pol na koncu nisem k sreči dobil nobene kazni. Lep dokaz za to je poraba 9 litrov po pol na 100 prevoženih kilometrov. Dobro, pri nas bi bila večja že zaradi višjih omejitev. Je pa hecna stvar, da je v osnovi tukaj stop-start izklopljen in se vključi samo v načinu Eco Pro. Očitno zaradi zvoka, ker Američani tudi na mestu marajo robot. Evo, sem naredil še en krajši postanek tamle v Betiju, da sem si kupil dovolj vode za puščavo smrti. Mi je pa res hecno, da ti ameriški avti ves čas nekaj piskajo, ko jih odklepaš in zaklepaš, kar je res zakon, ko priješ ob 4 zjutraj domov, da ja vse zbudiš. No, tule ne bom dobenega, ker je mesto duhov. In spet nazaj v Kaliforniji. Dolina smrti je en tak res zanimiv kraj. Obkrožena je z gorami, najvišja je visoka več kot 3300 metrov, najnižja točka pa je celo 86 metrov pod morjem, zato je to tak suha in vroča in neprijazna za življenje in zato so je pa tudi dali tako ime. No tule, v bistvu tamle v Furnace Creeku so enega julija izmerili najvišjo temperaturo, 56,7 stopinje, tamle pa najnižjo minus 9. Danes pa je optimalno, za kratke 20 stopinj v začetku decembra. Sicer pa sem zdaj v Death Valley v kraju Badwater, ki je dobil ime v bistvu zaradi mul. Mule tule niso hotle piti vode, ko so raziskovali tole območje, pa so rekli lastniki, da je to pač Badwater in ime je ostalo. Vedno sem si tole predstavljal kot eno samo pošavo, ne pa tako norih in lepih scen, kot dejansko so. Wow, res. BMW-ov projekcijski prikazovalnik pa mi pomaga, da lahko čim več gledam ven in uživam v vožnji. To je pa tudi BMW-ov slogan, a ne? Na njihovih cestah se zdi kar majhen avto, ampak vseeno je tole tukaj prestiž. Za njih so pač evropski avti najboljši na svetu. Vse so res.